máskor. Oh. Szóval ha most eddig ezzel lépjünk, akkor de bó. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. V novém vlogu, kodu Gaja, ljudeki, mi smo na vožnji, zale se vozimo v Bistrico, gremo oddat malega Lukasa na treninge, ma treninge, razgibalne treninge. Celo poletje, počasi veš, da moramo... Ja, moramo shovišati, ne? Se, ne hecam se. To ima one razgibalne vaja, pač vsako to gocata, da je pogruntajo, če je kaj vse v rej z njim, ali ni, ali je kaj narobe, zato je, ker on je bil nedonošen, ne? Nedonošenček. Sanja ga bo pelala, mi ali z Lijemom bomo se pa malo sprehajala pa čakala, ker je 45 minut to traja. Lukas je že prišel iz razgibalnih vaj. Malo je, malo sitn zdaj, ne. Zdaj smo Sančelo pošlo v trgovino po samo dva sandviča. Lejte, šejlo vrečko je prišla nazaj. Če sem baba, kaj si te pričakala? Tak so babe, ne. Nijam nič proti, samo pač pošlaš jo po eno stvar, pije ven z vsem drugim še zdravom. Končno lepo vreme danes zunaj za lepi sprehodek. A ne, da mami? Točno tak. Njo, Lijam se prebala, njo. Brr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 r
Mami, makni se. Liam pride. Liam pride. Ta mali, nošio pa za pančko. Ga je kuj si falilo, ne? Pa? Liam čekva tam lava. Niga boljšega lude, ki ko takle v naravi, da se ga sprehajaš. Ko je lepo vreme in je to to, mislim, da je to popolno, ha? Zdaj smo pa prišli na Liamov najljubši plac igranja. Ja tak, Liamček, ki si? Tule v totem kotički dol za grobnom se Liam najrajši špila zaradi tega, ker tu je polno pejska, pa vodica teče takle lepo v Y. Wow. Evo, o tem vam govorim, uživa na polno v naravi. Ja, ja, ja. Skoči tam? Ja, skoči. Skoči, samo už malo moker. Skoči, se lahko skoči. Daj. Ne boš moker, kar skoči. Obujemo Liamu škorne gor, ga oblečemo tak, da se lahko zmuči, pa pa gremo domu pa ga preoblečemo. Uživa on napavno v naravi. Mami pa tuji, ne? Ne, ne, ker vam lukne, men bo mokra. Ja, okej, dobro. Ona bo mokra. Ne, mokra. Evo. Evo, evo, žimaš mokro notri, žimaš mokro notri. Do kolen imaš ti škorne, ti pa lahko greš notri. Ti pa lahko greš prek not. Ja, evo, bravo, Liam. Tam je pa globoka voda, ne? Čakaj, rokico mi daj, rokico mi daj, rokico. Pa smo na drugi strani, svi jo, zdaj? Mami pa ne namore, ker mama ima pa nima takih šuhov. Ja, ne morem, kako te prijem, ja? Jeste ga čuli? Eriko, mami, beži tu Liam. Ludeki, zdaj sem jaz domov prišel, Sanja ima ful rada torte in sni kupo. Lejte, ka sladkari. Oh my god, vse najboljše za te. Vse najboljše za te. Vse najboljše za te. Tortico. Tu ima še neke, ona ima rada sladkarije, te pa valjda. Moraš skočiti v trgovino pa nabaviti. Čeprav smo že rekli, da bomo hujšali, ampak ja, vse to nam gre, ampak zelo počasi, Kiki, jaz hujšam samo 3 kile, nič več, 3 kile, 3 kile je šel dol, zdaj pa tu nekaj stagniram, plus minus, plus minus. Vse bo, ljudi, vse bo, verjam te, evo, Kiki, ja, Kiki, to zmore. Ljudi, zdaj imam eno perfektno možnost, Sanja ni zdaj v hiši, pa Liama tudi ne, in kaj se Sanja najbolj boji? Pajko, kaj pa druga? Zdaj sem videl na internetu en taki perfektni prank, ko bo Sanjo vrglo narediti. Pajka bom sprintal na papir v takele obliki, pa ga bom pa izrezal ven, pa ga bom nalepil na spodnji del glaža. Not mi bom pa sok nalil, ali pa kaj bo pač spila in ko bo spila do konca, bo zagledala pajka. Za vse, ko gledate naše pranke, naše videe, vete, da se Sanja boji pajkov na smrt.
Tako da, ker gremo na akcijo, pa da vidimo, kaj se je zgodilo. Ja! To je za to, Sanja, ker si me zadnjič tako grdo sprenkala. Shit, Sanja me je malo zavrknala in prišla prej gor, ko pa snača duho. Tako da sem se zaprl notri v sobu, upam, da mi ne oplije notri. Jaz pa zelo izrežujem bajka. Samo moram napogruntat, že? Kak bom prišel tja v kuhno mimo nje it, pa zagrabit glaš. Pa ga moram sem prines, pa bom dovolj po Dunare, pa upam, da nauke posum na kot imam tu notri. Evo bajka. Glaš gor. Oh. Se pa samo še, da ga zalepim tako, da bo držalo na glaži. Halo ljudi, what the fuck, gledajte to, kako realno zgleda. In zdaj, ko bo ona to spila, ga bo zagledala spodaj. Na zdravje, Sanja. Like za to ti video, like za to ti video. Gremo je se nastaviti. Se pa samo, da pogruntam, kje je Sanja, v kjer usmer je šla. Upam, da ne v kuhni. Sanja? Ki si? Zdaj sem jaz to lepo prinesel sem. Majco dobiš na Kiki Femel Pika Shop. A sokeca not nalijemo. A few moments later. Si že probal to? Mhm, to dobro. Sokeca naliče, až pila. Ustrašila se je! Vse kao ni škuda, sokeca, sam na sebi ga lahko spila, na? Fuj se to ono naredilo, lejte to tega pajka, lejte ga kak je lepi, lejte kak je lepi. Videla sem že tisto kak mu noge bingle. Se mu, lej? Ja. Oh my god, ratalo nam je! Ratalo mi je! Ratalo, tako vedno, no! Nema mi vedno tako rata, samo... Svetovno, alo, ja? Če se mi je zelo malo preč prijazno, da bi ti meni kar tako suk naljuje. Ja, ne? Ampak dobro, vre, ratalo nam je, like to ti video, like za to ti prank, wuuu! Za vse tiste, ko sprašujete, kak je z našim Luciferjem? Kak si? Si vredi? Zelo vredi, ne? Ampak glede, akvarij je že ful, ful umazan in zdaj ga bomo pa mi spucali, ne? Zdaj bote pa gledali zravno, kak mi našega Luciferja previjamo, ne? Domo bomo izritili, glede, kaj alk se je začelo že nabirati. Sedaj po navadi mi da to spučema z tako palčko mama, ko znot ščohama vse tote alge, da podaljšama življenje vode še naprej. Gremo pucat in akcija! Pa moram jaz narediti, ja bom paro vodu vum pojemal, da bom lahko jaz toti pesek spucal. Pa tako emper prinesel, bomo lepo to notri izlivali. Zdaj ne vem, kak vi pučate akvarje doma, tisti, kjer ga imate. Me prav zanima, daj mi napišite, kak bi še dalo leže spucat. Kako dodatna informacija, vedno prija prav. Lijan, Lijan še. Lijan bo tudi pomagal, ne? Evo, pa smo jo lovili. Evo pa smo jo ulovili. Tukaj je naša ribica, naši Lucifer. Povej gledalcom, kak si, jel? Da ti novi domek delamo. Spraznali smo ga na pol, nismo ga čisto. Kaj pa to? Vidimo, kak je že filter. Fejst je mazani, tako da še bomo to spucali. Akvarij sem cel narazen vzel, vse sem spucal. Čisti pejsek je, lepa vodica v nulo. Gledajte, kako je pa tu bila? Pa ste nori. Uživaš, ne, zdaj ti, dok ti ati puca vodico, ne? Ja. Sem se namatral, kaj si je nor, malo sem si umazal toto moja majčko. Kiki Family Pika Shop, majčke Kiki Family, idi si počekirat na naši spletni strani, dobiš zelo poceni, idi dok še lahko. Tam je pa Sančo, ne? Roka Kiki Family Pika Shop, majčko. Kiki Family majčko, morate med zdaj poletje, zdaj bote samo s tem podli izunaj. Pripravimo vodico, pa počakamo do večera, pa ribo notri pustimo. Evo, akvari čist, v nulo se sveti.
No, lete, kak je že to razraslo, tako da ne ja vem, kaj ne narem, kak se to da obrezat. Je kjer, ko se spoznala to, obrežeš, kaj narežeš, ali bolj kreneš, tako da je več izbirat, več tega imel notri v akvarij, samo to raste tak, bolj luftko pa bolj narazno. Hvala, da ste bili z nami. Lajkajte, komentirajte video in se vidimo kar kmalo. Do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Čau! Kiki Family pika shop, majice, zelo poceni. Vzemi si. Ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over,